Lep pozdrav vsem skupaj, hvala za besedo. Spoznavaj preteklost, da boš razumel sedanjost, kajti to je pogoj za prihodnost, brez tega ne gre. Narod, ki nima razčiščene preteklosti, ima zelo negotovo prihodnost. In stanje duha, ravno zaradi tega, ker to v 200 letih nismo naredili, je v Sloveniji točno takšno, kot je. Strah, apatija, nezainteresiranost, pa neverjetno nagrabljanje tistih, ki so prekorito to državno malko. Ljudi pa v bistvu strah počiri od komunizma, danes pa pod izgube službe. Pa se vrnimo nazaj. Naš kraj se nekaj vrstnih zagaveta je bil leto dni po štrajku v Litostroju. S tem, da v medijih, ko mediji grejo v sindikalno trevino, niti enkrat ni omenjena vloga sindikata strojevodij Slovenije. Mi smo, ko smo štrajkali, dali 5 političnih zahtev, pa 22 sindikalnih. Med njimi tudi zahtev po demokraciji, odstop Mikoliča, to je bilo 7. decembra 1988, kot veste, Mikolič odstopil na 30. januarja 1989. leta. Verjetno samo še dodatna kapljica čez rob, ampak tudi to je bilo eno dejstvo. Bili smo aktivni v samom osamosvajanju, po sindikatskih vodi smo 14 dni pred vojno za Slovenijo dali pismo podpore slovenski vladi, v kateri smo rekli, da ne priznavamo tuje okupacije, da absolutno podpiramo slovensko vlado in da če bo okupacija, gremo v štrajk in do sindikalne borbe s temi sredstvi. To ni nikoder zavrženo nič, pa kup še ostalih sprit, da o tem ne govorim. Zdaj, če se vas spet vrnemo nazaj, zakaj temu tako? Prva žrtva komunizma, kot veste, je bila resnica in pravna država. Tega še danes nimamo. Nimamo resnice, ker danes Slovenija vlada laž, ne pa resnica, in nimamo pravno državo. Kje se potrebno? Leta 1991 so najdli v pisarni sekretarja Poljske partije tajno navodilo Moskovske centrale leta 1947, ki so jih dali vsem komunističnim partijam na oblasti v vzhodni Evropi. Tako imenovanih 45 zlatih načel zasluževanja. Med njimi tudi člen, ki pravi, vsi zakoni morajo biti čim bolj nejasni, čim bolj dvoumni. To se vleče naprej. Mi imamo inflacijo zakonov, odnosno, po polovica pravnika reče, da je nekaj zakonito, nekaj nezakonito, kaj lahko človek reče. In danes, ko smo v bistvu v Evropi, po NATO, imamo parlamentarno demokracijo, je pa še kaj stane takšen proces. Zakaj? Ker so oni na znanstveni osnovi vse to delovali naprej. To, kar se danes dogaja, je samo posledica dogajanja leta 45 pa naprej. Ker ljudje, ki so še 88 leta forsirali, da smo imeli tajno ustavo, tajne zakone, tajni uradni list in so danes ugledni državljani v tej državi, a je to normalno? Ma lepo vas prosim, tega ne bo, da nas je celo pri nas je to možno. Kod iz tega je skrajni čas, da se čutite sredini, kaj je pisala stranka ali pa Snaga, ena opcija, ker je obremenjena z operativnim delom zakonodaje in vlade na državi, ni dovolj, da se to stanje v tej državi spravi. Spravi, potrebno je ena sila, eno gibanje, eno društvo, upam, da bo to pisalo pravo, ki bo začelo z resnico in pravico. Kaj je samo resnica, pravica in drugo za vse bo rešilo to Slovenijo. Vse ostalo bo drevelo samo v eno čudno zgodbo, kaj ti vemo, standard pada, inflacija gre zdala gor, tu ga glava boli, delavci se bojijo za preživetje, vsak se bori za to, da bo v bistvu preživel sebe in svojo družino, se ne zanima, apatija, nezainteresiranost, kaj se dogaja, ko njih to več nobenega ne briga. Dejansko mi pa tako zabavamo samo, če bo ljudstvo za nami. Mi nimamo ne kapitala, ne tajne organizacije, ne tajne udvar, ali karkoli imamo pa srce pošteno, poštene namene, predvsem pa moramo osvojiti srca ljudi in jim zopet ponavljam preko resnice in pravice narediti zdrave temelje za prihodnost. Tudi upam in verjamem, da bo to društvo opravila svoje delo in sem vsem srcem za. Hvala.